Ja, mama, ki tepe, a ne, seveda v otroku vzbuja neizmeren sram. Strah samega pred sabo, občutek nedovolj dobrosti, nič vrednosti. In je to nekaj, kar se zelo globoko zareže v občutek samodojemanja. Tak odnos, mislim, tak človek, tak posameznik zelo težko sploh gre skozi življenje v neke normalne odnose. Mislim.